Vedi kako počasno. Kdo mi kaj, to? Začetek ameriškega filma. In mi danes to začenjamo, začetek četrtkovimi večeri kulture. Zato bi na oder povabil dva šovlana človeka, ki bo ta povedala malo več o komediji. Srečno, uživajte. Aplauz! Spet in krize. Spoštovani otroci, obiskovalci Štuka, organizatori so me prosili, da naj ogrejem publiko. To bom sedaj tudi storil. Prosim vse moške v publiki, da dvignejo desno roko in z njo primejo najbližjo damo za desno stegno. Odlično, mislim, da je sedaj publika ogreta. Jure Godler iz... ...se mu na ljub devat. Nuhe pa postopače. Pa imate babe sabi, če veš ti z babo natakalo več, to je kakav goloba obredke pelov. Vsej je tam dost. Eno, a niko. Vsak je mu kveh babo, pa je še pol mali, bo šte delati, jaz drugo nazaj prišel. Baba je vsaka fajn, dokler ni toja, ki je pa toja, je pa le toja. Ose pa pet. Ja. O pa imaš. To je kot, sam mu žence ne. Tu se jaz ženu, pa jaz se še ne, sem fotel je prav tišel. Predjal, da ide, okej, okay, da ne upveč, pa šel se ske, pa se mu pa tleje, no gleda na umavi bore. Ja, se pa še kar zadev, sam za stopujo nisem nič. Pa tudi predeleč je to, to je kakav modeleč travenk. Se drž dokaj voziš, ka pa vrtiš. Sam strošek. Iz babo nekam jed. Pa jo stateši, pa jo zjebe, pa vroče, pa pejva dam, pa koga pa uno gledaš, pa si jo pošlatil, pa si jo pogledal, pa si jo to, pa si jo tam sreku, da greš na skret, pa vse narobe. Sej, jaz sem veliko lahodil okolj, pa vem, da so posod glih pa zoprne, sam štajer, ki saj ne zastopim, pa ne vem, koga me prav. To je ko. Ja. Ko sem jo pelil v toplice, za tri dni jo peleš, pa pa tam babe sedijo na tistih vorelcah, gor, pa pa vse, pa druge začne brbotat, pa pa hitr kedenov, kjer zasedu. Pa tiste plastične kapce imajo gor, bori pa v vodo kola. Kola se prav prštemuje, k mrtu sred. Pa pa noc zleze, pa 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 prav, ja nič ne shujšam. Ja se ne moreš, ven zleze, gre pa na pir. Ja pa so iz Avstrije lih take. Sam Italijanke so pa dobre. Desetkrat je rekel koza, pa nič ne zamir. Če bi jaz to doma rekel, to je vse narobe. Ja, v toplicah. Pa tam imaš, pa hodijo ke, pa cel tezi so tam, ki pa dan pride, pa lihko spet, pa prav, ja, pa spet nisem jo, ja, lej, ne možno, no, pa pustimo to zvezi. Babo res ne je imati, to je zadnja, to je rekla, kazala. No, in poj, sem se vženil, baba, to je kakor avto, strošek, ampak biti more. Jo ti v doltarja brbele, že po cene pade. Ja. Naša je tok narodna, da sem mogo šajter koncentrirat pelat. A kukri šajter, ga dva na uro. Naša ima dve brzine, počas pa bolj počas. Ja. Pa se pa pejt. Tisto šajter ropele, pa se zvrne not, pa to si.
Naša, to je koliko, če imaš ti švohte vahte. Vse naredi, sam jamra. Baba, to je koliko kojn, če jo ti nas matraš je sitna. Jo moš stelat. Ja, pa je to, da funkcionira. Ja, se drgač ni neč. Ja, in pa je... Naredi ti si špit za avto, baba doma leze v avto, naveša se v zadavosti, smo pa sama kukako. Ja, res, no. Je taka, k, pa špegu rihtat, pa zic naprej, pa zic nazaj, pa kje, pa sem, pa no, dej pa, bo ja, dej pa torbice nimam. Maš, ko sam dve torbice, pa dva kostima, na en mo se pehlezem pozna. Če gre v štarijo, tudi montel nam dolj nada. Sedi v kote, kot če v šestku noč.